Saba Hudin Kovačević, čem poraz 7-1, eden najvišjih sicer na svetovnih prvenstvih, ampak igralo se je Švico, ki je tu neverjetno močna, vsaj po tistem, kar smo videli doslej, še brez poraza. Ampak začeli ste pa, vsaj po mojem, zelo, zelo spodbudno. Seveda, mi smo se zmenili, da gremo 100% v tekmo. Mi smo upali, da so Švicari, mislim, smo tudi vedeli, da so premagljivi in zelo dobro smo začeli tekmo, povedali na 1-0 in imeli smo šanso za 2-0, vendar nismo dali gola, potem pa dve izključitve, dva hitra gola in končali s tretjino s 3-1. Je pa to razred više od nasprotnikov, s kateri ste igrali, vsaj po mojem videnju, kako ste igralci to občutili? Ja, vsekakor, tako kar pogledamo prejšnje tekme proti Norvežanam, Dance, Beloruse, vse dalo igrati, bili smo tudi boljši nasprotnik, ker danes proti Švicarjem oni nič niso pustili na ključju, zelo dobri so na paku, drsalno so močni, tako da mislim, da ni bilo nobeno presenečenje. Ampak nekako sem razmišljal, da tudi danes niste imeli, vsaj v tistem prvem delu, večjih težav v telesni pripravi. Potem pa kot da bi padla koncentracija po tistem prvem prejetem golu in dovolili ste si dve izključitvi. Vedeli pa smo, da so Švicari zelo, zelo močni z igralcem več. Vse to se nam dogaja že v prejšnjih tekmah, da je padec koncentracije, vendar na prejšnjih tekmah smo se še uspeli vrniti, kaj je pa Švica to kvalitetna, da tega ni dopustila in mi smo potem vse svoje moči usmerili napad, da saj zadanjemo in da se jim približamo, vendar so oni to s pridom izkoriščali in dosegali so gole. Ta padec koncentracije, tega v Vojensu ni bilo. Je to zaradi tega, ker ste vedeli, da so tri tekme, da jih je tu 7, ali je to dnevna forma, je to, ne vem, bioritem, da ne rečem, kako so zvezde postavljene? Ja, ne vem, nimam odgovor na to. Je pa res, da je bilo tam, so bile dve odločilne tekme in v dveh dneh to si pripravljen. Jaz verjamem, da smo mi tudi tukaj fizično zelo dobro pripravljeni, ampak na takmem nivoju moraš biti tudi psihično, ker vsaka tekma šteje, točke štejejo. Mi bi jih po prvih treh tekmah lahko imeli 9, imamo pa 1. To je razlog, zakaj smo tam. Te selitve, bili ste v teh branilskih parih, to v osnovi, sami ste že večkrat poudarili, ne odloža dobesedno o ničemer. Seveda, po dveh zaporednih porazih je selektor moral nekaj spremeniti in to pa mislim, da ni bilo naš kakšnih takih, ne vem, kako bi se izrazil, zamerali ali kaj tazga, ampak pač si igramo za Slovenijo in moramo odigrati in se skupaj spraviti, da zmagamo. Samo še tole, tri je najmočnejši v skupini. Po 4 porazih, sicer na srečo prosti dan. Kako se je pripraviti v glavi za to, da bo potrebno še 3-krat na let? To vse mi smo bili pripravljeni že pred prvenstvom. Smo videli, da bomo 7-krat morali na led, ampak zdaj mi smo v takem položaju, da bojo te tekme še res težke, ne samo težke, tako da na vsako tekmo napohan in upati, da nas malo pocenijo ali tako, da gre malo v tekmo bolj tako in da probamo jih presenetiti in vzeti vsaj kakšno točko. Tudi mi upamo. Srečno. Hvala.